Živja, moje ime je Veronika, sem diplomirana kozmetologinja, magistra industrijske farmacije in na Instagramu sem vam obljubila, potem ko sem kupila izdelke za nego las Sanje Grohar, da bom le te ocenila po določenem času sreda, ker ne moreš izdelke na prvo oceniti. No, danes prihajam z tem reportom, upam, da vam bo všeč, še prej pa lajkajte vsebine, prijavite se na moj kanal. In najboljše, da kar začnemo. V glavnem, po pravici povedano, že takoj, ko je paket prišel, jaz sem bila res happy, ker ful lepo vse zgleda, tako lepo papir zavijajo, ni tiste odvečne, plastične, tistih bobulic, ali pa kakršnihkoli materialov, ki jih moraš posebej reciklirati, tako da res, kar se tiče že same embalaže, dost preprosto in lepo zaveščeno. Meni je tudi embalaža zelo všeč. Tako, by the way, res vsakeč, ko grem, ko uporabljam te izdelke, pač nekak celotna od embalaže do vonja, do teksture, vse mi ustreza in se počutim res dobro, ko jih uporabljam. To ni reklama. Sploh. Povedala bom tudi nekaj stvari, kar je mogoče zanimivo, glede na to, da se izdelki proizvajajo, a ne, na zeliščnem posestvu cvetka. In jaz, če ne bi bila detektiv, kakršen sem, sem šla itak takoj pogledati, kakšne produkte pa ima zeliščno posestvo cvetka, torej svoje produkte, ki bi bili lahko podobni Sanjinim in za kakšno ceno jih prodajajo. Tukaj sem v bistvu opazila, jaz upam, da sem res dobro pogledala, ker imajo tudi ogromno izdelko, da dejansko ta šampon ni enak šamponom, ki so na voljo pri cvetki. Vsebuje plantapon, pač eno zelo pač tak nežen surfaktant, ki se dejansko uporablja v takih nežnih, naravnih, otroških šamponih. Res ni tistega ogromnega penjenja, ampak je vsem penjenje in je glih prav penjenja, tako da šamponček je ful dober. Me je pa na začetku presenetilo, z tega, ker je ful tekoč. Ful je tekoč, nisem navajena, na šampone, da so tako viskozni, ne, ker ti pa doskrat to me edin mod, da ti spozi med prsti dol. Tako da, jaz bi tukaj predlagala Sanji, da mogoče, oziroma tistemu, ki dela to v cvetki, da mogoče da še mečken zgoščevalca, da bo šampon mečken bolj kompakten, drugače pa je šampon odličen in takega v cvetki nimajo točno take formulacije, ne. Jaz mislim, da šampon, balza, maska, vse je nekje 1-1-1, nekje okrog 20 evrov. 5 evrov gor, 5 evrov dol, ne vem. Ampak mislim, da je maska najdražja, 25 evrov, drugače sta šampon in balzam po 20 evrov. Tako da, šampon res prijeten, res blag in zelo dobro očisti lasišče, tako da ta von medu in breskve ni preteran tisto metrmon, ampak je res tako čist nežen in res uživaš, ko praviš ti delke. Potem sem pa pogledala, kaj je z balzamom, a ne? In sem ugotovila, da je praktično v svoji sestavi čisto enak kot balzam za navadne lase, ne vem kakšen je, strani cvetke, s tem, da ima cvetka še eno par noter nekih zeliščnih izvlečkov. Tako da v bistvu je potem razlika v ceni velika. Jaz mislim, da je Sanja je za ta balzam 20 evrov, medtem ko na cvetki je 9 evrov. Tako da tukaj se pa prešteje to, da je to od Sanje Grohar, da je embalaža tako, kot je in ja, seveda preplačate, seveda se vedno preplača, ne, neko tako stvar, še posebej, ko jo promovira, rečemo temu, prna znana osebnost, ne. Tako da balzam, po pravici povedano, mi je najmanj ljub od vseh treh izdelkov, ker jaz imam take pač konice, zdaj so itak še slana voda pa vse to, ampak jaz imam take suhe konice in jaz si vedno želim tiste ekstra nege. Ta balzam je pa res tako osnoven,
v bistvu res tako osnoven po zastavi, da mogoče za tiste, ki niti ne rabijo te močne težine, močne nege las, za tiste je ok, zaradi tega, da se samo potem lepo razčešajo. Medtem ko za tiste, ki pa rabimo malo več, je pa ta balzam premalo. Tako da za tiste, ki imate tak tip las, rečemo, da je tle ok, pa pol suho dol, sploh, ki imamo dolge lase, ne, bi jaz priporočila šampon in masko. Balzam ne potreben. S tem, da balzam in maska sta si po sestavi zelo pač podobna, gre po istem principu, ampak je pri maski dodano dost več olj. Tukaj je kokosovo olje, olivno olje, arganovo olje, olje pšeničnih kalčkov, olje jojobe, tako da dosti bolje neguje, je tudi taka bolj kompaktna in pa je v 150 ml izvedbi. Maska je 25 evrov, se mi zdi. Zdaj, zelo podobno ima seveda, mislim skoraj enako, ima seveda cvetka, kjer pa dobite za 16 evrov 200 ml. Tako da spet je mečken cvetka itak cenejša, spet gre za sam brand, drugo dišavo, a ne? Drugač pa uporablja Sanja v tej liniji tudi keratin in svilo. V bistvu gre za hidrolizirane proteine, to pomeni, če imate uničeno kutikulo lasu, torej povrhnico lasu, se tukaj svila in pa keratin naložijo in naj bi nekako zaprl te razprtine, ki so v bistvu uničen poškodoval las. Lasu dajo vsa ta olja, keratin, svila, elastičnost, boljšo prožnost. Tako da dejansko zelo lepo negujejo lase, ne obtežijo, ne? Niso tako, jaz imam tak masten tip, a ne sploh tle gor, pa potem dol konice suhe, se mislim, da je to dost nisem edina, ne, ker imam tako. In moram reči, da odkar uporabljam tele zadeve, so res fajn. Zdaj vemo, da je to pač strani cvetke tudi, da cvetka, vemo, da ima kvalitetne sestavine, tako da te izdelki so res kvalitetni. Plača se pa toliko več zaradi Sanje Grohar, zaradi samega izgleda, zaradi drugačne dišave, mogoče kakšen zamenjen ekstrakt, drugače pa dosti v osnovi podobno cvetki, balzam in maska, medtem ko šampon je posebej s tem plantaponom, s tem v bistvu tem penilcem, surfaktantom, je res edinstven, tako da kaj pa dol, meni so všeč ti izdelki, podpiram slovensko, podpiram tukaj Sanjo Grohar, mogoče namignem, da šampon mečkam zgosti, da še kaj doda kakšni maski, da še kakšno bolj intenzivno nego ustvari, von ni preteran, ravno pravšnji, tako mi je všeč in nasplošno, jaz sem s temi izdelki res zadovoljna. In okopalenci po lepo zgledajo. Ja, pač meni to tudi veliko pomeni. Pač kozmetika, del kozmetike je tudi embalaža, velik del kozmetike. Gre za estetiko, tako da tudi take stvari so pomembne. Lase pa kakor vidite. Moji so lepi. Tako da, to bi bilo vse, kar se tiče Lepa Cosmetics, torej to linijo za nego las, strani Sanje Grohar. Če so vam všeč take vsebine, prosim lajkate, subskrajbajte se na moj kanal. Če vas zanima še kakšne drugi produkti, vi meni sproti kar povejte, kaj vas zanima. Jaz to z veseljem preizkušam in potem tudi predam informacije naprej. Jaz upam, da vam je bil video všeč. Do naslednjič pa lepo se imejte in čau, čau!